Jaz bi vam danes rada, sicer zelo na kratko, ker gre za en obsežen projekt, predstavlja DBOPEC projekt, zdaj z širšim imenom imate tamle v drobnem tisku. Po slovensko pa bi bilo v bistvu pravzaprav nekako prevedeno, da gre za en razvoj biorazgradljive embalaže, ki ima v končnem ene multifunkcionalne namene skozi nanotehnološki pristop. Zdaj jaz prihajam iz Razvojnega centra orodjarstva Slovenije, ki smo locirani v Celju. Pravzaprav gre za tehnološki center za aplikativne raziskave in razvoj na področjih orodjarstva pa ostalih izdelovalnih tehnologij. Letos, torej v letošnjem letu pravzaprav praznujemo svojo 20-letnico obstoja, trenutno imamo 17 zaposlenih in smo po statutu pač neprofitna organizacija. Pravzaprav smo segmentirani kot zavod zasebnega prava in se v bistvu financiramo izključno na trgu. Zdaj nekako struktura dela pri nas bi se delila na ene 4 segmente, torej inženirske storitve. Veliko pozornosti posvečamo industrijskemu združenju, potem tehnološkemu transferju in kot je bilo prej v bistvu prikazano na temle diagramu, se v bistvu več kot 55% financiramo iz projektov, torej raziskave in razvoj. Ukvarjamo se veliko z biorazgradljivimi polimeri, tehnologijo mikrobrizganja, nekaj malega tudi brizganje kovin. In prav zato v bistvu smo bili povabljeni v projekt DBOPEC, ker smo imeli dosti veliko vlogo tudi pri sami pripravi tega projekta in je bil sprejet v okviru 7. okvirnega programa. In pravzaprav cilji pri sami zasnovi tega projekta so nam bili vse skozi pred nami in sicer kako izboljšati vplive na okolja, potem kako izboljšati lastnosti končnih izdelkov in kako jim pridati dodatne funkcionalno vrednost. Zdaj tule smo sledili predvsem temu konceptu trajnosti in sonaravnosti, pač z uporabo biorazgradljivih materialov iz obnovljivih virov in pa s tem, da v bistvu uporabljamo energetsko varčne procesne tehnologije. Glede lastnosti želimo predvsem izboljšati barierne lastnosti, termično stabilnost in pa samo procesno oblikovanje. In pri funkcionalnosti se v bistvu smo osredotočili predvsem na varnost pri delu z nanomateriali, z nanodelci, vgradnji senzorjev za merjenje nivo kisika in pa na vgradnji pametnih antimikrobičnih naprav, ter pa seveda sledenje, v bistvu od prototipnega izdelka, potem do izdelka na industrijski procesni ravni in potem do končnega uporabnika. In so bile v bistvu predlagane neke rešitve oziroma so bile te pač razdeljene v 3 sklope. Najprej razvoj materialov, nanomaterialov, potem optimizacija procesov in tehnologij in pa se pravi vgradnja teh pametnih naprav. Gre za velik projekt. Konzorcije v bistvu sestavlja 19 partnerjev iz 10 različnih držav, zdaj zelo na kratko iz Velike Britanije, potem iz Irske, iz Belgije, iz Španije imamo 4 partnerje, ITIP je koordinator tega podjetja in se je lociran v Saragosi. Potem Francija, Italija, Grčija, Makedonija in pa Nemčija. Pa Slovenija, v bistvu, kjer poleg nas sodeluje še industrijska partnerja, Gorenje in pa Tehnos. Trenutno smo v drugi polovici poteka projekta, sprejet je bil 2012 in zaključil se bo 2016 in smo trenutno v mesecu 27. V zadnjih 2 letih ali pa malo več so bili v bistvu glavni rezultati oziroma smo se predvsem opredelili na razvoj procesnih tehnologij in pa na razvoj teh novih materialov. Torej uporabljamo biorazgradljivo plastiko, predvsem smo fokusirani na polimlečno kislino in pa nekaj malega tudi na polihidroksialkanoate, predvsem na polihidroksibutirat. To v bistvu potem želimo izboljšati barierne lastnosti te biorazgradljive polimerne matrice z vgradnjo nanosilikatov.
Seveda želimo tudi izboljšati končno površino pač izdelane embalaže in pa ji pridati pač ene multifunkcionalne namene, torej da integriramo te pametne naprave. Potem glede procesnih tehnologij pa želimo v bistvu zmanjšati stroške, zato uporabljamo brizganje, ekstruzijsko pihanje, to so take konvencionalne tehnologije za predelavo pač plastike, sledimo konceptu trajnosti, uporabljamo tudi tehnologijo superkritičnih fluidov oziroma na osnovi pač injekcijskega briskanja, plazensko tehnologijo spet za izboljšanje bariernih lastnosti in pa potem zdaj v zadnji fazi se veliko ukvarjamo tudi s tehnologijo dekoriranja v orodju ali tako imenovano in-mold labeling, pravzaprav gre to za integrirano etiketiranje teh prototipnih izdelkov. Zdaj, kako je organiziran projekt, sestavljanje iz 8 delovnih paketov. Torej, v prvem delovnem paketu, ki ga v bistvu koordinirajo oziroma vodijo italijanski partneri, gre pravzaprav za formulacijo materialov, torej biopolimeri, aditivi, plastifikatorji, nanodelci in kompatibilizatorji. Zdaj, vsi ti materiali so bili v bistvu prinešani strani konzorcijskih partnerjev. Pri delovnem paketu 2 se predvsem osredotočamo na optimizacijo tehnologij. Tule smo vodja tega delovnega paketa Mitekos. In tule v bistvu želimo izboljšati oziroma optimizirati proces brizganja, ekstruzijskega pihanja in pa izdelavo filmov. Potem v drugem delu se ukvarjamo tudi z tehnologijo superkritičnih fluidov oziroma na osnovi pač briskanja, plazensko tehnologijo in na premazih za izboljšanje bariernih lastnosti na osnovi hibridnih polimerov. Zdaj v tem delovnem paketu ima tudi Gorenje veliko vlogo, namreč je v bistvu zadolžen za izdelavo teh testnih orodij. Potem, če se premaknemo naprej, delovni paket 3 gre za vgradnjo pametnih naprav, pravzaprav bodo imele funkcijo antimikrobičnega delovanja, potem vgradnjo teh nalepk, etiket, ki v bistvu pridajo to radiofrekvenčno identifikacijo in pa vgradnja senzorjev za merjenje nivo kisika. Potem v delovnem paketu 4 gre za integracijo vseh teh procesov, optimiziranih do sedaj, gre za eno teoretično analizo, potem zdaj predvsem se fokusiramo na postavitev pilotnih linij in pa potem v nadaljevanju na izdelavo prototipov. No in v delovnem paketu 5 igrajo glavno vlogo končni uporabniki, ki so v bistvu tudi del konzorcija. In sicer gre za validacijo teh prototipnih izdelkov pač po zahtevah teh končnih uporabnikov, torej za izdelke za prehrambeno industrijo, kozmetično industrijo in farmacevtsko industrijo. Zdaj vsem tem 5 delovnim paketom trajno sledi delovni paket 6, kjer gre v bistvu za oceno trajnosti embalaže, LCA, LCC, toksične analize, potem za varnost z nanomateriali in pa potem tudi sam segment recikliranja teh končnih produktov. Delovni paket 7 skrbi za diseminacijo in eksploatacijo rezultatov in delovni paket 8 za vodenje. Zdaj rezultati, torej to so v bistvu rezultati v prvih 2 letih oziroma po prvih 2 letih poteka projekta. Imamo polimerno matrico PLA, to je bila v bistvu pridobljena iz podjetja NatureWorks. Potem kot optimalen je bil v bistvu izbran plastifikator, ki je v bistvu biorazgradljiv in je bil pravzaprav prispevan iz, tudi iz strani konzorcijskega partnerja iz Španije in pa nanoaditive smo dodajali v bistvu v polimerno matrico. To jih je pa v bistvu tudi prispeval Vanzare, to je špansko podjetje, ki se v bistvu ukvarja z izdelavo teh nanodelcev in tri vrste nanosilikatov so bile v bistvu izbrane kot optimalne, magnezijev hidroksid oplaščen z oleinsko kislino, potem nanovlakna na osnovi sepiolita in pa nanosilikati na osnovi bentonita.
In tole, v bistvu te slikice spodaj, so pravzaprav morfološki pogled na te nanokompozite. In dobili smo v bistvu rezultate, da nekje se moramo osredotočiti na ta material, ker v bistvu pridaja najboljše mehanske karakteristike in tudi distribucija pač samih nanodelcev v matrici je zelo dobra oziroma homogena. Ne? Potem za delovni paket 2 gre za optimizacijo procesov. To je bilo v bistvu narejeno na osnovi res mnogih eksperimentalnih testiranj in tudi virtualnih simulacijah za 3 različne procese, torej za brizganje, ekstruzijsko pihanje pa za izdelavo filmov. Pri brizganju v bistvu je bilo potrebno narediti najprej še testno orodje, še prej pa geometrijo pač končnega produkta. Vse to je bilo podprto z simulacijami, za optimizacijo procesa, ravno tako pri ekstruzijskem pihanju. Pri izdelavi filmov se gre pa v bistvu za to biaksialno ekstruzijo in pravzaprav želijo iz svojega pač iz poskusov na laboratorijskem nivoju prenesti to tehnologijo tudi na pilotni nivo. Potem drug del delovnega paketa 2 je tudi, kako je že v prvem delu današnjega dne omenil gospod Navednik, da je pač polimlečna kislina barierno ima zelo slabe lastnosti, zaradi tega pač želimo to izboljšati in gre v bistvu za razvoj DBOPEC biorazgradljivih pač premazov, ki so v bistvu anorganski, organski premazi, osnovani na ormocer premazih in plazenski obdelavi. Zdaj, ormocer je en trademark, ki ga je v bistvu razvil Fraunhofer inštitut, in izmed mnogih kombinacij so v bistvu zdaj končni rezultati bili prikazani kot optimalni, da imamo pač najprej PLA substrat, potem nanesemo ta ormocer layer, potem plazensko aktiviramo in zopet nanesemo ormocer layer kot pač barierno pregrado in res pač po teh meritvah določevanja prepustnosti za vodno paro je bilo v bistvu ugotovljeno, da ta set res pripomore k izboljšanim bariernim lastnostim. Za delovni paket 3 gre v bistvu za integracijo radiofrekvenčnih senzorjev na PLA etikete. Te PLA etikete so bile izdelane z biaksialno orientacijo filmov, kot sem že prej povedala, v delovnem paketu 2. In pravzaprav gre za ene senzorične prenose različnih parametrov, torej za merjenje nivo kisika. Recimo, če imamo te filme na eni embalaži za meso, potem nam v bistvu ta nalepka lahko odčita, koliko dejansko je še, ne vem, rok pokvarljivosti oziroma pač rok do dejanske pokvarljivosti vsebine. Ne? Zdaj, v tem delovnem paketu so v bistvu zdaj razvili ta radiofrekvenčni čitalec, potem optični senzor in Bluetooth modul, v bistvu vse v enem, pravzaprav gre za razvoj neke ročne enote, da bomo potem lahko nadzorovali te označene izdelke. Zdaj za naslednje, za naslednje 2 leti gre pravzaprav, kot sem že prej omenila, za postavitev pilotnih linij. Ena pilotna linija bo pri nas na Tekosu, 2 pilotne linije bosta na I-tipu, torej pri koordinatorju. In sicer pri nas bo ta za embalaža za pač hrano. Tako da v bistvu končni uporabniki so specificirali, kakšen izdelek v končni pač želijo imeti. In kakšne tehnologije do sedaj razvite v okviru tega projekta se bodo v bistvu uporabljale za pač te izdelke. Ne? Tako v bistvu to bi bilo zelo, zelo, zelo na hitrco vse. Verjetno, da nisem prekoračila nič časa. Tako da za mogoče kaj več informacij lahko obiščete tudi uradno spletno stran pač projekta DBOPEC. Ali pa, ne vem, mogoče kontaktirate nas kot slovenskega partnerja ali pa koordinatorja projekta.